Razgreto na anteni. Pride starejši moški v fitness, pa zagleda take lepe punce gor na aparaturah, pa pride tista trenerka, pa vpraša, čujte, gospodična, na kjero aparaturo jaz se zelo naj spravim, da bo malo očaral te mladenke? Je rekla, na bankomat. Pokrovitelj. O, Madonca, ti je ko kamine, ti ogrejo še pa bolj ko ruska vodka. Eko kamini. Kamini brez dimnika z naravnim ognjem v vsak prostor. Primerni tudi za prehodno obdobje. Sedaj možnost plačila tudi na obroke. www.ekokamini.eu